O civilni družbi v predvolilnem času, komentar dneva, Peter Božič. Švejk in civilna družba danes. Zbor za republiko, ki se ob vsakih volitvah oglaša z svojim programom, ki ga pa seveda oblikujejo najbolj strastni oboževalci karizmatične persone Janeza Janše, je za razliko od prejšnjih volitev letos res veliki zbor prave civilne družbe, ki nima niti najmanjše zveze ne z Janezom Janšo, ne z SDS, saj je tokrat v programu tega zbora opisano tako hudo orožje, ki bo v naslednjem mandatu, če bo prišel seveda na oblast Janša, iztrebilo vse gospodarske in druge tajkune, zlasti pa sam simbol tajkuna vseh tajkunov Boška Šrota z Bojanom Šrotom vred. Če to letos ni civilna družba, naj vzame hudič, saj napada stranko, ki je zanesljivi del Janšine vlade in tudi zanesljivi del bodoče vlade. Samo z NSI in Jelinkotom pač ni mogoče zmagati z večino v prihodnem parlamentu. Seveda nekateri odločno izpodbijajo to mojo trditev, saj menijo, da je ta boj zoper tajkune samo virtualen Janšin konstrukt. V resnici pa bo pobral sebe in vse svoje tajkune v vlado, celo tiste, ki bi se utegnili skotiti pred volitvami. Janšino načelo namreč, da lahko tajkunizirajo Slovenijo samo tisti tajkuni, ki so avtori tajkunizacije skupaj z Janšo in na ta način prenehajo biti tajkuni, vsi ostali, ki niso z Janšo, pa to postanejo avtomatično potem, ni prav nič novega. To je enako kot takrat, ko so Janšini notorični komunisti začeli boj proti komunistom in kdor ni bil v SDSS, je komunist še dan danes, čeprav nikoli prej ne zdaj to ni bil. Zdaj se pa odločite, ali je zbor za republiko, ki se je skozi noč prebarval v Janšinega tajkunizatorja in je samo njegov repek, res civilna družba, ali pa je z zborom za republiko tako, kot je bilo s psom, ki ga je za prijateljico feldkurata Kaca ukradil Švejk, ga prebarval v belo barvo, tako kot je to zahtevala feldkuratova gospa. Toda, ko je šla z njim na prvi sprehod, se je ulil dež in je postal pes najprej šekast, potem pa spet črn, kot je bil. Odgovor je preprost. V letu ujm in neviht bo dež že pred Cankarjem domom spravil vso barvo z civilne družbe Zbora za republiko, in ta pes bo še bolj črn, kot je kdajkoli bil.